ljudožerski ples je intimna in družbeno-kritična igra, ki zrcali našo brezbrižnost do ljudi, potisnjenih na družbeno obrobje. Točka ena. Nobenih tujcev. Tako je. In pika. Vsak na svojem mestu in vsi zadovoljni. Točka dve. Samo katoličani. Ker tu smo katoličani že 3000 let. Mošej, pokrival, kamenjanja imajo ljudje že krepko čez glavo. Gnusta se jim poligamija, ramadan, kuskus, ingver in vse ostalo sranje, ki ga uvažajo iz Afrike. Ampak glede na to, da bodo gotovo povlekli na dan, da smo rasisti, pa tudi zaradi enakosti. Nobenih židov, hindustov, budistov, jehovcev. Čeprav tale ta zadnja zame sploh ni vera. Ker če se ti jehovci nalepijo na kurac, se ti nalepijo do amena. Kaj razumeš? Pa kakšno vezo ima to z našo tradicijo? Sej, noben. Pri meni doma je tako, kot pravam jaz, da moram biti. Ko grem jaz k njim na obisk, mi ne pade na pamet, da bi komandiral. Sploh pa, mi ne pade na pamet, da bi hodil k njim na obisk. Te! Ko bi ga ti videla? Pišem ti rekel. Jo, Rozela, večerja se bo shladila. Ampak jaz nisem vajena gledat fanta, ki je tako nag. Ti pa nehaj. Ja, vas tetoviran. Ja, porka švedja. Ne redko zid, ampak tetoviran. In s takimi mišicami. Te nekaj čekla. Samo malček sem se ga dotakljena. Bil je mrtv, če ne bi še pomislila. Na, pi, je ne pi. Joj, bo si žleht! No, sem pila. Me zdaj lahko pustiš pri miru. O, moj bok, Rozela. Ma kakšna Rozela, pa ni Rozele. No, pa ni. O, moj bok, metulja imam v očih. Vsak čas ti bo boljše, ja? Pa kaj si mi dal zadihat? Poslušaj, zdaj te moram pustiti samo. Veš, moram pospraviti. Jo, ampak večer jaz se bo shladila. Bom prez nazaj, bom rabo ene četrturce. Zakaj sem ga morala sleč? Ti bom potem povedal. Pa kaj si mislil narediti? Čisto nak je bil. Ne govori o tem, Rozela mi nič ne pove. Ja, Rozela že ve. Ne govori in nobenemu ne telefoniraj. Kaj ni ti o tetovažah? Pa zaprvi me, jo bojo oba, razumeš? Ja, kaj imam pa jaz pri tem? Ti si ga ubil. Jaz sem kuhala večerjo. Pa nisem ubil. Ja, bil je mrtv. Jaz sem ga videla. Bil je mrtv. Nesreča je bila. Ja, ampak bil je mrtv, pokazal si mi ga. Še sled sem ga morala. Našo delovno obleko je imel na sebi, če bi ga našli. O moj bog, ampak jaz sem ga videla popolnoma nacga. Ne govori več o tem. Ne misli o tem. Razumeš? Zdaj morava misliti z možgani. Stvar je resna, prav? Prav. Enega idiota, ki... Pa veš kaj? Pa se ta bi tako na tako ukrepnil. Si ga videl vsi, da? Ja, videl sem ga, ja. In rada bi vedela, zakaj si ga vzel v službo. Čuden je bil, čuden. Ti, kaj misliš? A ga je kap? Ja, čist možno. Ampak je bil pa fejspant. Lahko bi bil tudi poštenjak. Ja. In kaj pa če je vzel kakšno od tistih reči, ki jih jemljajo danes? Sem ti rekel, da zgleda narkoman? Ja, z vsemi tistimi tetovažami. Na fiksanje. Je vedno doma pri sebi umrl. On pa ne, tukaj v trekna se hodiš, prav? Ja, ne bi ga smel vzeti. Ja, če ga ne bi ravno, kaj pa ne bi vzeti. Ja, on pa nam lepo crkne v naši hiši. Pem ti. Kaj? A te je kdo videl? Ne. Ni me noben videl, ampak... Kaj pa? Točka tri. Nobenih mamilašov. Kdor hoče ti zdrek, ostane zunaj. Tukaj samo v redu ljudje. Točka štiri. Nobenih roparjev seveda.
zločincev in tako dalje in tako dalje, ki jih prepoznaš po frisu ali po dokumentih, ker bodo morali vsi, ki bodo želeli živeti v našem kvartu, pokazati dokumente in preceden se. Zaupanje dobiš, ko dokažeš, da si v redu človek. Točka 5. Nobenih cigotov, ki v sebi nosijo vse prejšnje točke, ker so lopovi, brezverniki, tujci in čeprav ne vsi, mamilaši. Točka 6. Nobenih pedrov. Lepo prosim, zaradi mene si ga lahko drkajo eden drugmu, kakor jim paše, ampak ne pred mano. Že ob misli, da bi moja mama videla dva tipa, ki se držita za rokci sred ceste mi gre na bruhanje. Isto velja za lezbike, ki si mi v resnici gnusijo še brkat pedri, ker če se dve lezbiki fukata, je to čista kontradakcija, je žalitev do moške narave. Točka sedem. Mi ta trenutek ne pade glih na pamet. 10! Moraj biti vsaj 10! 10. 10. O sebi. A je bil tak za nič dan kot vsak dan? Joj, ne vem, kako bi. Za nič dnevov ni nikoli konec in za doto ti pustijo še raha v glavo bol. Ja, res je. Soli proti glavobolu. Prišla sem v neprimernem trenutku. Ne, gospodična, ne. Ne, samo vas stane red in potem se nama je pripetila majčkena nevšečnost. Ups. Ampak ne bova o tem, a ne, gospodična, danes ne bova o tem. Ampak dušica, brez iskrenosti v odnosih ni resnice. Sej vem, da je vse res. Točka 7. Nobenih družbenih parazitov, kločarjev in takih, smrdljivcev, ki ležijo na klopcah, avtobusnih postajah in v kantah za smeti. Točka 8. Nobenega prosjačenja, kar pomeni nobenih mulcev na križiščih, ki prodajajo robčke s perglami, potem pa jih vidiš naslednji dan, kako dirkajo z očkatovim BMW-om. Točka 9. Nobenih kurčevih dolgolascov, sucki na štriku, brenkačov na kitare, cimbale, recitatorjev, performatorjev, umetnikov in samozaposlenih v kulturi. In točka 10. Nima vstopa nihče, ki se ne strinja s ostalimi 9 točkami, ker če se ne strinja, naj gre lepo domov in si naredi zakone tako, kot se njemu zdi. Tako je prav ti rečem, 10 pravil za boljši svet. 10 pravil za boljši svet. O, bog moja glava. Krstno uprizoritev je v Slovenskem narodnem gledališču Nova Gorica režiral Matjaž Latin. Mi smo tukaj. Prava revolucija še pride.